Spoštovani gospe in gospodje, spoštovani gospod predsednik Združenja veteranke in veterani, svojci padlih v vojni za Slovenijo. V zadnjih tednih, ko je proslavljanje 20. obletnice slovenske osamosvojitve nekako na višku, srečujemo dve vrsti razpoložen. Bil sem v številnih krajih, pa tudi med našimi rojaki po svetu in zamejstvu ali pa v nekdanjem zamejstvu. In povsod sem srečal vsaj del takšnega iskrenega veselja, kot je preplavilo Slovenijo pred 20 leti. Pravzaprav bi lahko dejal, da bolj daleč sem bil od centra, na teh prireditvah več je bilo tega veselja in več je bilo te pristnosti. Zaenkrat je bilo še najbolj veselo v Torontu med našimi rojaki v Kanadi. Nabito polni dvorani, kjer je bilo domoljubje in veselje na tem, da Slovenci imamo lastno državo, pravzaprav fizično občutno. Doma proslavljanje ni tako slovesno, čeprav je tudi doma, dlje greš od centra, to bolj pristno. Tako veselo pač ni, ker se v te spomine na čase pred 20 leti ali pa na ta čas, ki je omogočil slovensko osamosvojitev, seveda meša vse to, kar se aktualno dogaja in kar objektivno pač vpliva na vsakega posameznika, ki se prebija skozi življenje v Sloveniji 20 let samostojni in neodvisni. To so občutki mešani in tudi to veselje skaljeno. Ampak mi, ki se imenujemo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve, v bistvu vemo, zakaj je temu tako. Poznamo odgovore na vprašanje, zakaj danes po 20 letih izgleda, kot da je Slovenija nekako zašla v svojem dosedaj bolj ali manj premočrtnem razvoju naprej. In kako to, da izgleda, kot da je tista energija, ki je omogočila ta slovenski čudež pred 20 leti, katerega pravzaprav razen nas samih ni nihče verjel. Kako da te energije naenkrat ni več? No, mi, ki se imenujemo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve, poznamo oziroma bi morali poznati odgovor. Kaj ti gre ravno za te vrednote? Prvi predsednik slovenskega ustavnega sodišča je v neki svoji študiji, mislim, da je ravno pred 20 leti ali pa skoraj toliko, zapisal nek stavek, na katerega pomena se najbolj takrat niti ni zavedal, danes je pa izjemno aktualen. Zapisal je, da bo katerikoli upravljalec slovenske države v prihodnje, ki bo želel upravljati z državo mimo temeljnih vrednot, ki so omogočili njen nastanek, slej ko prej zabredel v velike težave. No in danes smo tam. Mi smo danes v teh težavah zaradi tega, ker se Slovenija upravlja mimo temeljnih vrednot, ki so sploh omogočile, da smo nastali. Tega ni možno zakriti z nobeno propagando, tega ni možno zakriti z nobenim popravljanjem, umetnim popravljanjem dejstev, ki so se pač zgodila. Tega ni možno zakriti s povezovanjem 20. obletnice slovenske osamosvojitve z 70. obletnico ustanovitve protiimperialistične fronte. Tega ni možno zakriti z državnimi odlikovanji tistim, ki so do konca nasprotovali slovenske osamosvojitve in prej še drastično kršili človekove pravice. Tega ni možno zakriti z obračanjem dejstev, tako da včasih, ko človek to gleda, se pravzaprav sprašuje, kje pa se je to dogajalo. Ne? Doslej smo mislili, da smo bili zraven, zdaj pa vidimo, da se je to dogajalo nekje druge. Ampak ves ta napor je za manj, ker tukaj ne gre za politiko, ne gre za neke pragmatične rešitve, gre enostavno za to,
da je upravljalec slovenske države, ki nič ne da na vrednote slovenske osamosvojitve, moral zaiti svoje poti in je tudi zašel. In ni važno, koliko časa bo trajalo, mislim, važno je že, ampak ne glede na to, koliko časa bo trajalo, se bo to tavanje končalo. Ali pa Slovenije pač ne bo več. Ni možno tako protinaravno početi stvari. Če je bilo možno, tudi prejšnja Jugoslavija ne bi razpadla, ne bi razpadla Sovjetska zveza, vsi ti sistemi bi še danes cveteli. Pa vemo, kje so in kakšni so ostanki v Severni Koreji in povsod drugod, kjer se nadaljuje s tem eksperimentom. Zdaj, eno od veliko teh primerjav je možnih, ampak ni časa za nje. Ena od teh, ki je pa po mojem mnenju najbolj na mestu in se navezuje tudi na marsikaj, kar je bilo danes tukaj povedano, pa je ta tako imenovani prepir okoli zaslugarstva. Edina politična koalicija, edina politična sila, ki je imela v svojem programu slovensko osamosvojitev, je bila koalicija Demos. Nobena stranka izven Demosa ni imela tega v svojem političnem programu. In slovensko osamosvojitev je uresničitev ene od dveh temeljnih točk koalicije Demos. Vendar pa Demos te uresničitve ni dosegel sam. Je tudi ni mogel, ker po volitvah je imel za seboj nekaj več kot 50% volilnega telesa in volilnih glasov v skupščini, realno več, ampak zbor združenega dela se pač ni volil po demokratičnih principih in so bili vsi ti glasov enakopravni. Ni imel dvotretinske večine pri pomembnih odločitvah. Torej, Demos dosegel ta cilj ne samo z svojo politično močjo, ampak tudi z načinom svojega političnega delovanja. Torej, s povezovalnostjo. Demos je povezal tudi druge politične sile. Demos je upošteval to enotnost plebiscitnega rezultata in na tej podlagi dosegel stvari, ki so se še prej zdele nemogoče. Natančno v tem času pred 20 leti, popoldan in zvečer 24. junija 1991, je ustavna komisija v slovenski skupščini razpravljala o državnih simbolih. Te zastave, ki jo imamo danes kot državno zastavo, pred 20 leti še nismo imeli. Niti enotam, ki so bile že upoklicane za obrambo domovine, niti organizatorjem osrednje državne slovesnosti, ni bilo kaj dati v roke, oziroma niso vedeli, kaj ne pripravijo, da bodo dvignili na drog ob svečani razglasitvi samostojne države. Trdovratni je bil odpor starih simbolov takrat. Bila pa je potrebna dvotretinska večina, ustavna večina, ampak Demos je ustrajal. Spominjam se, da smo dan prej, se pravi od 23. na 24. juni, praktično celo noč sedeli na koordinaciji parlamentarnih strank, ker smo takrat prepričevali še zadnjo stranko, liberalno demokracijo takrat, no, kako so se že imenovali, naj bodo vendarle za in niso bili. Šele potem so popustili na sami seji ustavne komisije. Če Demos ne bi zmogel te povezovalne energije, potem ne vem, kaj bi bilo. So bile sicer tudi druge poti, ampak bila cena bistveno večja. Zaradi tega je danes precej težko poslušati to, kako tisti, ki so bili takrat proti, ki jih je bilo treba praktično na kolenih prositi, da so pristali na samoumevne stvari, govorijo o tem, kako so bili takrat enotni in kako bi morali to imeti kot izkušnjo tudi za sedanjost. Morali bi imeti osrednje sporočilo tega, o čemer sem govoril, tudi kot
primer dobre prakse in pozitivno izkušnjo za sedanjost in prihodnost. To pa je ravno ta sposobnost povezovanja, ki jo je premogel takrat Demos, zato da je slovenska osamosvojitev dejansko uspela kot enotno dejanje, potem ko so ljudje na plebiscitu to enotnost na največji možni način tudi izpričali. To, kar je zapuščina, pozitivna zapuščina teh časov pred 20 leti, je v tem 20-letnem razvoju, še posebej po zadnjih letih, kar nekako, nam rekel, da je poniknilo, ne? Ampak je bilo potisneno v ozadje. Na odru v prvem planu so nastopali drugi liki, ne, drugi vzori. Tem vzorom se je sledilo in smo prišli, kamor smo prišli. Pred 20 leti smo imeli politično koalicijo Demos, ki je bila sposobna doseči dogovore tudi z najtrševi nasprotniki in doseči dvotretinsko večino v slovenski skupščini. Zdaj se ima koalicijo, ki si želi vladati tudi samo s 30 glasovi. Velikansko nasprotje je med tema dvema načinoma in zaradi tega je tudi velikanska razlika v razpoloženju takrat in danes. In zaradi tega je tudi velikanska razlika v rezultatih, ki jih vsi občutimo. Vendar, ko govorimo o teh stvareh, ne govorimo to zaradi tega, da bi sledili nekemu malodušju ali pa da bi sanjali o tem, kako je bilo nekoč lepo, danes pa ni več tako in kaj čmo. O teh stvareh jaz govorim zaradi tega, ker vidim te dvorani, videl sem na Dolenjskem, ko sem bil na teh prireditvah, videl sem to v Prekmurju, ko sem bil na podobnih slovesnostih, videl sem to v Gorici in Števerjanu, ko sem bil na podobni slovesnosti. Ta tista Slovenija, ki je pred 20 leti vse to dosegla, še vedno obstaja. Samo ni v ospredju, ne. Porinjena je nekam ob stran, zasuta, prekrita z nekimi dvomi, ki jih je zasejala ta propaganda. In mnogi so se že spraševali, ali smo sploh prav naredili, ne? 20 let nazaj. No, kljub temu pa je to spominjanje te 20. obletnice na dan ponovno priklicalo tudi mnogo teh izvirnih energiji, tudi mnogo tega pristnega veselja, ki je takrat prepravljalo Slovenijo. In to na nek način krepi upanje, no? Da ta čas, ko bo Slovenija, ki je živela slovensko osamosvojitev pred 20 leti, ponovno postala del naše stvarnosti, da ta dan ni prav daleč v prihodnosti. In kot so že dejali nekateri predgovorniki pred mano, jaz mislim, da je velik del odgovornosti, da ta dan čim prej pride tudi na tem našem združenju. Danes imamo slavnostno sejo glavnega odbora, pravzaprav to ni trenutek za kakšne programske nastope, to je bolj čas slavja in slovesnosti in slovesnih nagovorov in slovesnega spominjanja, čas hvaležnosti tistim, ki so takrat dali največ za to, kar danes imamo, pa jih ni več med nami. Ampak ker gre, kot sem prej dejal, za vrednote, ne, ki so v središču razlogov za naš nastanek, se mi vendarle zdi, da je odgovornost Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve tudi za sedanjost, ne, in za to stvarnost večja, kot smo morda še mislili lansko leto, ko se je to združenje snovalo. Minilo je pol leta, odkar smo se zbrali na ustanovni skupščini, na ustanovnem zboru. Tisti zbor je bil posvečen 20. obletnici plebiscita, pred dnevom slovenske samostojnosti in enotnosti.
Že takrat nas je bilo veliko, ampak v teh 6 mesecih smo se še bistveno okrepili. Ustanovili smo praktično vsa pokrajinska združenja, razen 2, ki bosta ustanovljeni v kratkem. Ustanavljajo se že inicijativni odbori za občinska združenja. In ta moč, ki je samo potencijalna in razpršena, mora biti čim prej organizirana po celi Sloveniji. In tudi od tega ali pa v veliki meri bo vprašanje, ne, kdaj bo prišlo do upravljanja z državo ponovno v skladu z vrednotami slovenske osamosvojitve, odvisno tudi od tega, koliko bo to naše združenje sposobno promovirati te vrednote. Ponekod otrest prah, ki se je nabral na stvareh, na katerih se nikoli ne bi smel, ne, pa smo to pustili. Po drugi strani pa tudi s tem, da te vrednote živimo in jih posredujemo mladim generacijam. Če je bilo kaj lepo gledati, je bilo gledati mlade, ki so prihajali na naše okrogle mize in na ustanovitve naših pokrajinskih združenj. Tako da mislim, da smo pač v zvezi s tem na pravi poti. Še veliko dela nas čaka, ampak ob 20. obletnici je pač treba ugotoviti, da stvari, ki niso bile opravljene, pač morajo biti opravljene. To, kar je bilo pozabljeno in puščeno nekje ob strani, misleč, da tega ne bo treba storiti, bo treba narediti kasneje oziroma zdaj. In začeti je treba s tem, da stvari poimenujemo s pravimi imeni. Vse se začne z besedo. Nima smisla, da se okrog nekih stvari pretvarjamo, ko vidimo, da se izkrivljajo celo dejstva, ki so bila in so zgodovinsko absolutno nesporno. Bil sem rekel, predvsej manj slavnosten in bolj programski, kot se spodobi za slavnostno sejo glavnega odbora, ampak ne razumite teh mojih besed kot ponavljanje tega, da se ne da nič narediti in v tem smislu, da smo predolgo čakali in odlašali. Ne. To je verjetno res, ampak še slabše bi bilo, ne, če tega ne bi nikoli storili, če našega združenja tudi danes ne bi bilo. Jaz sem prepričan, da bo razpoloženje v državi čez 5 let bistveno drugačno. Da bomo takrat ugotavljali, da je ime, ki smo si ga zadali, ali pa združenje, ki nosi upravičeno ime, opravilo svojo nalogo. In zamislijo na to, vam želim veselo praznovanje 20. obletnice, 20. rojstnega dne samostojne slovenske države. Naj se to proslavljanje ne zaključi danes. Ta dogodek ni bil tako enkraten, tudi ni trajal samo 10 dni. Celo letošnje leto moramo posvetiti tej 20. obletnici. Marsikaj, kar se je zgodilo v dneh po juniju 1991, je ravno tako determiniralo in zavarovalo samostojno Slovenijo, kot stvari, ki so se dogajale v juniju. Jaz sem prepričan, da se bodo te stvari, ko gre za uradne programe, več ali manj pozabljale. Odbor za državne proslave bo nehal delovati, verjetno za današnjo proslavo, nekaj bo še občinskih prireditev, potem pa se bo to spominjanje zaključilo. Ne. Naše se ne sme. Ne. Še veliko pomembnih stvari se je zgodilo v letu pred 20 leti in v našem programu je, da te stvari ponovno dvignemo na površje in najprej, ne, ker tudi nam včasih spomin že peša, sami osvežimo preko naših razprav spomine na te dogodke. Torej, želim vam veselo proslavljanje ne samo danes, iskrene čestitke ob 20. rojstnem dnevu samostojne slovenske države, praznujmo z velikim ponosom.